Ne vem, da sem nekaj ne sve dobila. Omenjali ste, no, najprej ste gospoda Ridla omenjali, pa gospoda Wolfa, pa ste pač že njihovo predstavništvo tukaj, oziroma njihovo posredovanje označili kot čudno, pa tudi na koncu ste rekli, da so se nekaj čudne stvari dogajale. No, torej, dejstvo je, da mi v vsej svoji zgodovini, Avtokomerc v vsej svoji zgodovini ni potreboval nobenih posrednikov. In da vedno je delovalo podjetje direktno z dobaviteljem in nikoli se niso pogodbe podpisovale z nekimi posredniki. In pri takem poslu, kot je to, se to nam zdaj nenavadno. Ne. Je pa seveda to izbor Patrije. Ne. Torej Patrije se sama za to odločila in zato je verjetno ni več kakšen razlog. Gospod Križanovski, glede na to, da danes nismo poslušali celega vašega pričanja, ker pač nismo vedeli, da že pričate, ali je po vašem vedenju oziroma vašem današnjem pričanju ali veste, da je v tem poslu šlo za kakšne podkupnine in kdo bi to upleten? Kaj ste izpričali? No, o podkupninah ne morem govoriti, ker o tem ne vem nič. Se mi pa zdi, da je veliko stvari preveč narejeno na nekih insinuacijah, na nekih delnih informacijah. Zelo malo sem danes videl direktnih informacij oziroma informacij, ki bi karkoli direktno govorila o samem procesu, tako da jaz v tem ne morem soditi. Jaz lahko samo sodim o svojem delu. To menite na delo tožilstva, mislim govoriti o delu tožilstva tukaj? Ne, pač ne, tožilstvo, pač dokumentacija, ni nobenega dokumenta, ki bi eksplicitno govoril o nekih poslovnih odnosih, o nekih odločitvah ali kako. Vse je, ta je rekel temu, on je rekel temu, ne, in še to brez nekega jasnega dejstva, navedenega dejstva. Se vam pa zdi logično, da bi bilo morale, dejali ste noter, določene službe nekako malo bolje tole spremljati in da bi moral v teh stvarih biti obveščen tudi vrh, se pravi, od predsednika države pa do predsednika vlade. No, jaz vam tako rekel, da verjetno bi temu bilo tako, če bi nastale nepravilnosti. Ker v interesu države je, da se spremlja vsak tak posel. In normalno bi bilo, da če bi bile res nepravilnosti take, kot so navedene, bi moral obstajati nekdo, ki bi to že prej videl oziroma tudi to preprečil. Ne nazadnje to vidimo v vseh državah in tudi v Sloveniji je bilo vedno tako. Glede Rotisa ste še danes prepričani oziroma ste bili takrat prepričani, da Rotis ni bil sposoben izpeljati tega posla? No, nekaj se gotovo, ne, da ta posel pele ne, in da ga pele tudi relativno uspešno, glede na dane razmere, tako da danes ne morem več trditi, da ni. Ne. Je pa vprašanje, ne, kaj zmeraj vprašanje, nekatere odločitev bi bila boljša, ne, ta ali ona. Seveda, jaz sem srcem pri Avtokomercu, tako da ne morem trditi, da bi bila slabša, zagotovo bi bila vsaj enaka, če ne boljša, če bi bil izbran Avtokomerc. Kako da se predtem se bi prijavljali za Petrol? V bistvu, kaj gre za povezavo, namreč Jozef že vložen in pa čef nadzornega sveta Petrola in vse zadnje, kaj je vpeten isto v to celo zgodbo Patria in Rotis. Kako komentirate to, da so pač nekak spletni ključi? Zdaj, te neumnosti ne bom komentiral.